Priznati moram, da se kar nekaj časa razmišljala, kateri predmet bi predstavila na tokratni razstavi. In nazadnje sem se odločila za tole lično škatlico Šumi, ki me je spremljala že od vsega otroštva, že doma. Po prihodu v muzej pa sem nanjo naletela tudi v muzejskem depoju, oziroma natančneje že na muzejski stalni razstavi. Priznati moram, da me je škatlica zelo pritegnila zaradi svoje ličnosti, zaradi te lepe risbe deklice, ki posega po sladkarijah, hkrati pa daje mnogo zgodb. Dejstvo je, da se v eni sami zgodbi prepleta veliko stvari in skorajda tudi stvari, ki so skorajda nezdružljive eno z drugim. Kot naprimer avtomobilski žarometi, bomboni Šumi in nenazadnje tudi literarna nagrada Kresnik. Da mogoče to malo bolj pojasnim. Ta škatlica, ne prav velika, je bila del serije 3 različno velikih škatel, embalaž natančneje, ki jih je tovarna Šumi izdelala v svoji 80-letnici. In dejstvo je, da je ta škatla še v marsikaterem slovenskem domu in predstavlja njen prav lep okras. Hkrati pa je to zgodba, ki prepleta 2 znani ljubljanski tovarni, na eni strani tovarna Šumi, ki je poskrbela za vsebino te škatlice, na drugi strani tovarna Saturnus, ki je poskrbela za samo embalažo. In tukaj prav to prepletanje mi je bilo iskreno povedano izredno zanimivo, da natančno mogoče pojasnim. Tovarna Saturnus je nastala že leta 1921 v Ljubljani kot prvotna tovarna pločevinastih izdelkov v samem centru Ljubljane, kasneje se preselila na njeno obrobje v Moste in se tudi preimenovala v današnji ime, kot smo ga poznali in ga vidimo tudi v bistvu na robu te škatlice Saturnus, tovarna Saturnus. Zanimivo je, da je tovarna Saturnus prva izdelovala predvsem te embalaže. Že pred vojno se je razširila na področje izdelave opreme za kolesa. Po vojni, leta 1948, ko je bila tovarna tudi nacionalizirana, pa se je preusmerila še v izdelavo njihovega paradnega konja, to pa so bili žarometi avtomobilski. Tudi v današnjem času so ta tovarna, sicer pod drugim imenom, še danes znana po izdelavi izredno kvalitetnih žarometov. Saturnus se je v domovih oziroma v življenjih Slovencev pojavljal tudi večkrat na dan. Že zjutraj je recimo Slovenec stisnil zobno pasto iz embalaže, ki jo je izdelala ta tovarna, si posladkal kavo iz sladkorjem iz škatlice, ki je prav tako nastajala v Saturnusu, si pogrel recimo kavo na gorilniku Saturnusa, nenazadnje pa si napihnil tudi zračnico na kolesu, na nedeljskem izletu pa tudi pojedel hrano iz embalaže, ki je prav tako izdelal Saturnus. Saturnus je po drugi svetovni vojni zaradi teh ličnih izdelkov, zaradi v bistvu te raznolikosti izdelkov in pa različne grafične podlage prejel vrsto tako imenovanih jugoslovanskih oskarjev za embalažo. Šumi je se kasneje preusmeril, kot sem že rekla, v bistvu na tovarno, ki je proizvajala tako v bistvu opremo za kolesa, predvsem pločevinasto embalažo in pa v bistvu tudi te druge zadeve, kot so žarometi in tako naprej. Da pridem malo naprej, za vsebino same embalaže pa je poskrbila druga tovarna Šumi, ki se pojavi že v zadnji četrtini 19. stoletja kot pod imenom Šumi, ki sta jo ustvarila Franc in Jozefina Šumi. V začetku 20. stoletja prerasti že v tovarno, razširi svoj program, vodijo pa predvsem Jozefina Šumi, ki je v možu številnih zanimanj praktično vodi to tovarno. Kasneje je prevzame njena prvorojenka Evgenija, ki je prav tako izredno podjetna ženska, ki se hkrati poroči tudi z Dragotinom Hribarjem, znanim veleindustrialcem, in poleg tovarne Šumi in 13 otrok hkrati skrbi še za moževo tovarno tkanin, kasneje znanim kot Pletenina. Tukaj gre v bistvu zgodba še naprej v sami družini. Po smrti Evgenije prevzame in razširi asortimaja njen sin. Rado Hribar je bil znan predvsem kot lastnik gradu Strmol, hkrati mož žene Ksenije, ki je bila znana kot v bistvu prva pilotinja v kraljevini Jugoslaviji. Hkrati pa tukaj preidemo v bistvu še na to
ta zadnji element, ki sem ga poudarila že na začetku, in sicer nagrada Kresnik. Njuno življenje, vsem del njunega življenja je popisal tudi literat Drago Jančar v romanu To sem videl. Šumi, če zaključim to zgodbo, je bila prav tako po vojni nacionalizirana tovarna, konec 60-ih let je bila priključena Žitu. V danes že porušenem objektu tovarne Šumi pa so se začeli zbirati v bistvu ljubljanska kulturna elita. Če mogoče sam še tako zaključim, s tem želim poudariti, da so me v muzeju impresionirajo, zanimajo predvsem predmeti, ki na prvi pogled v bistvu ne predstavljajo mogoče kaj takega, ki so mogoče ne govorim samo o te škatle, ampak tudi o drugih predmetih, ki na prvi pogled ne skrivajo za sabo, kot taki niso tako zanimivi, ampak z bolj poglobljenim raziskovanjem in proučevanjem iz vsakega predmeta v muzeju dobimo res nešteto zgodb in to dela v bistvu tudi muzejsko delo izredno zanimivo.